Dobrodošli, gledalke in gledalci, v oddaji Gostilna Pr Francet. Tako le, drage gledalke in gledalci, tole pa je včasih bil lep, visok, črn moški, a ne to ne? Ja, leta so tukaj, ja. No, ampak to nič ne pomeni, ne? To je samo pomeni, da si zdaj pa zrel. Čeprav vse življenje namenil glasbi, pesmi predvsem in tako je še naprej. To je res, iz osnovne šole pa še kar do danes traja. Pohorci, ali kako bi vam rekel zdaj na onem koncu, ne? Zdaj to že je Pohorje, ne? Ste vsi taki bolj petju predani? Ja, res, danes sem že kar opazil nekaj Štajercev tukaj, med njimi sem tudi jaz, na Gorenjsko, ne? Teda se kar trudimo. Tudi smo ljubitelji petja, taki kleni, to smo Pohorci, ali pa če spadam pod Roglo malo, ne, Poljčane, Boč, to je nekje tam, to smo kleni, pridni ljudje, no. Plus tega še malo veselja in vsega zraven. Koliko let je od fantov spod Rogle? Tole pa zdaj 2005 smo končali z Roglo, potem smo še nekaj peli skupaj kot kvartet. Do pred petimi, 4-5 let nazaj, tako da v bistvu zdaj malo pauziramo oziroma gremo še komu kaj pomagati, v kakšne druge pevske zasedbe, tako da petje ustvarjamo, delamo naprej. Odlično. Tokrat svojim prvencem, kakšnim? Glejte, naredil sem eno skladbo že pred nekaj leti nazaj, to mi je bila ena taka srčna želja, tudi zgodba v bistvu je resnična. To, kar delam, se mi je v bistvu na nek način zgodilo. Tudi naprej imam eno čudovito pesmico, kaj svojim lahko tudi povem, da zgodba teče ob Ptujski gori, to je ena zelo lepa farna cerkev, ki se tudi jaz, če kdaj potrebujem, kot faran ali pa kot... Se greš malo potožiti, malo pogovoriti. Tako, ja, grem si malo... Dušo olajšati. Dušo olajšati, tako, ja. Se pravi, to ti je, na nek način ti je dušna pastirica. Res, na Ptujski gori je energija, zato tudi gre na Ptujsko gorski Mariji prid, pa se pri njej mogoče malo zaprositi ali pa kaj je zaupati. Pomaga, pomaga. Glej. Že dobra volja pa občutek, da ti pomaga, je veliko vredno. Ne? To je tako kot prijatelj, ki ti reče dobar dan ali pa gre sklonjeno glavo mimo tebe. Ne? Če ti reče dobar dan, ti je polepšal dan in sta oba zadovoljna. Tako je, ja, vsaka dobra misel, vsak nasmeh, vsak prijateljski objem, vsakemu paše, ne? Paše tudi meni. Kako to, da se z vsemi temi muzikanti, prijatelji, pevci niste nikoli sporekli, da bi zaradi tega nehali. Vedno ste ostali prijatelji. Vas je res pesem tako družila kot ena mama? Ja, petje je dejansko, petje je v bistvu neko druženje, neka dodana vrednost tudi za vsakdani pogovor, tudi vsaka težava se lahko v neki pevski skupini pove, zaupa in v bistvu mnenja se izmenjajo. To je tako, ko Poljanški rečejo, žena, ob tebi sem srečen, sebi ti prodal. A pardon, sebi zate dal. Poznam to pesem, ja, sebi zate dal. Ja, obe varianti sta, ne? Kakor, odvisno od letnega časa. Ja, odvisno tudi, kaj komu skozi ljubezen zaupaš ali pa skozi ljubezen, kaj komu daš, ne? Ja, dobro, malo za šalo, malo za res. Pohorci ste poleg petja in obranega igranja, žal Tinčija ni več med nami, pa tako naprej, ne, ampak ste pa taki, ki pa, bog ne daj, da zvečer za šankom kdo drug kaj reče, ko Pohorci, ker drugače pa to zaro potamen, da, tudi motorke. Ja, to res, tako sem še prej omenil, da so Pohorci kleni ljudje, ne, oni se to zmenijo med sabo skoraj, bi lahko rekel, brez sodišča. Na roke? Na roke. Dobro, mi se bomo pa zdaj z glasbo in besedo. Zapoj nam, naj slišijo naša ušesa, vse to, kar se ti v življenju godi. V redu, hvala za povabilo, jaz se bom potrudil, pesem pa, mislim, za me je čudovita. Prav, mi verjamemo in že poslušamo. Spremljate oddajo Gostilna Pr Francet. Na
blazini bili, gledam tvoj obraz. Nežno ti pobožam pramen črnih las. S tabo je življenje kakor pravljica. Strah me je trenutka, ko se ta konča. Rahlo se nasmihneš, ko oči odpreš. In s poljubom nežni mnogo mi poveš. Saj ti rad verjamem, danes ljubiš me. Kaj če jutri drugi mi ukradete? In mi zlomila srce. Kazal me bom grenki v solza, rekel bom hvala za vse. Tudi če boš jutri odšla, jaz bom ostal vedno tvoj. Sanja popje, moj boš prišla, štela boš zvezde z menoj. Rahlo se nasmihneš, ko oči odpreš. In s poljubom nežni mnogo mi poveš. Saj ti rad verjamem, danes ljubiš me. Kaj če jutri drugi mi ukradete? Tudi če boš jutri odšla, rekel bom hvala za vse. Tudi če boš jutri odšla, jaz bom ostal vedno tvoj. Sanja kopje, moj boš prišla, štela boš zvezde z menoj. Sanja hlopje, moj boš prišla, štela boš zvezde z menoj. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Sodi se mi,
bil zame. Spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Upal si nisem misel sprejeti, kaj bo bilo, če moj glas bo zdaj utihnil in ga nazaj nič več ne bo. Se je zgodilo, tiho obstal sem. Plah in nemočen, sklenil dlani, prosil sem dano, ljubljena mati, prosim pomagaj, Ave Maria. Sem se zatekal k tebi, ker le ti si me sprejela in razumela v
ves čas stala ob meni in me nikoli zapustila. Hvala, Mati Marija. Čas je minival, čutil dotik sem tvojih dlani. Je mehkoba me ovila, srečo vrnila, dala moči, tako kot mama in kakor oče, ves čas ob meni. Ti si bila. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Gledalke in gledalci, ste verjetno veseli vedno znova, kadar povabim prijatelja, človeka, ki je v življenju kar nekaj čez dal, dobrega in slabega, pa vse tudi priznal. Ja, slej ko prej treba pospraviti tiste stvari in če kakšen misli, da se bo izognil, se je izmotil. Za vse stvari treba enkrat položiti karte, in tudi jaz jih moram sprot, pa če mi je Bog dal še kaj zdravje, pa tole, pa še velik mogo narediti, ampak tako si pač dušo olajšam, očistam in morda moš enkrat lahko bolj čisti v večnost, kjer se bomo spet srečali. Stane, si kdaj razmišljal, kolikim si dal povod v razmislek, da čez tvoje napake, ki si jih priznal v pesmih, popravijo svoje napake, in grajo olajšani naprej. No, vesel sem, bom rekel, po eni strani tega, da se grem tako globok v, bom rekel, ta razmišljanja in pa v čistost, morda nekoč, ker 17 let nisem mogel prestopiti praga, ker so me večkrat prosil svojci od pokojnih, da bi zapel na zadnji želji staršev, mame, očeta, brata, sestre, kakšen od mojih izpovednih pesmi. No in po 17 letih sem prišel tudi zdravstveno s pomočjo doktorjev in ljudi v belem do tega, da lahko to naredim. Žal se pa naredil tudi, da včasih si zopet na preizkušnji, ker sem jih naredil 8. novembra, ampak to stvar vzamem kot eno veliko pozorilo in en velik nauk za vse tiste, kateri spremljate, da le vdajo pri Francet, Gostilna pri Francet. Dajte poslušati, dohtar je, napako sem naredil sam, ker je že pred enim letom pa pol bi moral jemati tablete za pritisk, ker sem nejeverni Janez, ker mislim, da imam vse prav, ker ego svoje dela, sem enostavno recept odvrgal v smeti, ampak rezultat tega se je pokazal 8. novembra, kjer je malo manjkal, da nisem odšel v večnost. Odhajal sem na nastop z Robijem, to je ta moj tehnik, na Štajersko, peteni mami, katera se je poslovila z tega sveta in med vožno, tudi vedel nisem, kaj je to, mi je utrdel jezik in desna stran je bila poškodovana, ker strdek mi je priletel v male možgane in me je motoriko posekal. Potem se še odpel pogreb, tudi pogrebšno smo imeli, da smo se dostojanstveno še poslovali od mame. Tišel sem dam, ampak Robi tišel bolj pa k zdravniku.
odšla sva tja in tudi potem v tem direkt v Ljubljano, kjer sem ostal 14 dni. In se zahvalil vsem tistem ljudem dol, ne samo doktorci Miklavčičevi, katera me je sprejela, ampak vsem tistem, kateri dol od čestilke vratarja do vseh sester, doktorjev, ki skrbijo za nas, ker enostavno tisk nekje grdo govori o sami prehrani zdravstvenih domov, vseh uslugah, vse te stvari, ne ve, kaj je življenje. Ampak to je moje prepričanje, zato sem jim vsem hvaležen in tudi potem še 3 tedne v Dolenjskih Toplicah, kjer so me postavili na noge in pa tudi na današnji dan, da sem lahko prišel v gostilno tukaj ob jezeru, z Bilskmo, v bližini tudi živim in prišel v tvojo vdajo. To so tiste stvari, ki ti dajo zopet veselje in upanje za življenje. In gotovo sem se jaz in še kakšen drug se iz tega kaj naučil, zato ker poslušamo na svete dohtarjev, ker mislim, da nam nočijo nad slabega, ampak včasih pač sami hočemo biti bolj pametni, ampak dobimo zopet ten, ki ne bi smel. Stane bolj star, bolj nor drži. Je pri meni skozi bolj. Zdaj ne vem, kdaj bom tudi končal z vsem tem, ampak vesel sem, koliko sem že večkrat omenil v Franciji, da rojen sem res 11.11., ampak jaz imam rojsten dan vsako jutro, ko odprem oči zjutraj, ko vidim, slišim, ob sebi poljubim, pobožam soprogo, s katero sem že 27 let, ker je zame ogromen uspeh pri mojih hravosti in razozdanosti življenja. In hvala tudi njej, katera me ni nikoli zapustila. In obenem tudi bom kar nakazal, ker sem tole delo menil, nikoli me ni zapustila, tudi še jedna druga. In to je tista lahko, ki še misli, da hočem nekje bolj propagirati samo prepričanje v vero ali kaj tazga. Ampak naredil sem pred 14 dnevi izpoved, katero bom tudi prvo predstavil v tvoji vdaji. In poklanjam jo vsem, torej naslov je Nikoli me nisi zapustila ali Ave Marija. Poklanjam jo vsem tistem, kateri ste še čez podobno zgodbo kot jaz, ali pa boste še šli. Zato prej poskrbite, da ne treba do tja prideti, kjer sem se jaz ustavil, ampak raj poslušajmo izpoved življenja z naslovom Nikoli me nisi zapustila. Amen. Se ne vem, kaj drugega reči. Stane Vidmar in seveda skladbe, ki ste jih že in ki jih še niste slišali. Oglasi. Dobrota je izbira. Izberemo, da smo v harmoniji z naravo in v stiku z družino. Da smo iskreni in da se spoštujemo. Da cenimo preproste trenutke, tudi ko življenje ni enostavno. Zaradi dobrote ustvarjamo izdelke, ki vam vedno znova prinašajo užitek. Loaker. Košček dobrote. Kdor se zadnji drsa, nadrsa. Vulkanizerstvo Grož napoveduje hladne dni in vroče popuste za skrbne voznike, ki bodo pravočasno ukrepali in menjali pneumatike. Pokličite zdaj, posledic ni. 041-955-137. Posledice bodo 01-561-2933. Grož. Spoštovane poslušalke in poslušalci, vabljeni na tradicionalni 25. spomladanski kmetijsko-obrtni sajem v Komendo od 3. do 5. aprila. 65 let konjeniškega kluba Komenda in 25 let sejmov v Komendi. Veliko praznovanje in sejem, kot ga še ni bilo. Obiščite nas v Komendi 3. do 5. aprila. Brezplačno parkiranje, organiziran prevoz na sejemski prostor, bogat sejemski in obsejemski program. Komenda vabi. Pokliči me, da spravite uspeh. Želite kvalitetno glasbo in izkušenega povezovalca programa za vaše praznovanje, zabavo ali veselico? Z veseljem si vzamem čas in vam pripravim nepozabno zgodbo v glasbi in besedi, ob kateri bodo uživali tudi vaši povabljeni. Pokličite 041-629988. 041-629988. Gašperlin,
vaš prijatelj in partner za rože in vrt iz Suhadul pri Komendi ob glavni cesti Mengeš Brnik in v novi poslovalnici Ljubljana Dolgi most ob cesti Vič Brezovica. Z največjim možnim obsegom za vse ljubitelje vrta in cvetja, kotičkom za aranžiranje in darilnim programom, okrasni lonci, orodje, semena, sadike, cvetje in zelenje. Gašperlin, vaš prijatelj in partner za rože in vrt iz Suhadul pri Komendi ob glavni cesti Mengeš Brnik, odslej tudi v Ljubljani na Dolgem mostu ob cesti Vič Brezovica. Več na vrtnicenter.si. Marko iz mesarije Selaka v Vodicah pravi, ni težko biti najboljši žar mojster, če imaš dobro robo. Marko vam pripravi vse za žar, druge mesne dobrote, meso iz lastnega odkupa, domače hrenovke, salame, klobase, zabelo, mast, mleto meso in mase ter vse, kar potrebujete. Pokliči 041-637-488. Mala deklica je prišla v kuhinjo k mamici. Jo nagajivo pogledala, se stisnila k njej in veselo čebljala. Kaj vse je naredila in kaj naj ji mamica za vse to da? Rožice sem zalivala, da je evla. Poglapila sem tlavico, evro 65. Postelica je postlana, 2,20 €. Pogisala sem mizico, 1,35 €. Mamici sem nesla potičko, 2,40 €. Zapatke sem v malici, 1,25 €. Posplavila sem jopico, 1,40 €. Bila sem plitna, daj za vse 11,25 €. Mamica jo je pogledala in začutila njeno pričakovanje plačila. V mislih se je utrnilo 1000 spominov in beseda za besedo jih je pripovedovala. Ljuba hčerkica moja, sebe sem ti darovala, življenje ti dala, da si kot luč zasijala. Mnogokrat sem bedila, tebe stovala, ljubiče. Zato vsak dan molila, da v srcu boš srečo nosila. Deklica jo je pogledala, po ličkih so ji povzele solze. Stisnila je roko in dejala: Mami, lada te imam. Njene očke so povedale, vse je brezplačno. Leta bodo minila, šla boš in se poslovila. Nič ne boš mi plačala, za vse, kar sem ti dajala. Saj ljubezen edina ne vzame plačila, le danje. Ko boš ti pestovala, kot jaz boš ljubezen postala. Ko boš ti pestovala, kot jaz boš ljubezen postala.
Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Predomačo hišo zmiraj, mi korak zamre. Zaprta vsa so vrata polknice. Na balkonu so cveteli ptiči nageni kot kri. A zdaj nikjer nobeni rož več ni. Počla je draga mama svoj prerani grob. Na hitro sem odrasel kot otrok. A domov se več ne vračam, ruže tam več ne cveto. Čez noč umrlo vse je krati z njo. Rože, rože za mamo, za mamo. Angeli na jih ponesu, ponesu. Vsak cvet naj tiho ji povi, ni na ljubizen večna bo do zadnjega dni. Rože, rože za mamo, za mamo. Angeli na jih ponesu, ponesu. Vsak cvet naj tiho jim povi, ni na ljubizen večna bo do zadnjega dni. Rad pred mamo bi pokliknil, da vsaj droben cvit. Preslabo sem razumel, oh, vsta svit. Večkrat se skrivaj sprašujem, pa če prav sem zdaj že mož. Zakaj ji nisem dal vsaj šopek rož? Rože, rože za mamo, za mamo. Angeli na jih ponesu, ponesu. Vsak cvet naj tiho jim povi, ni na ljubizen večna bo do zadnjega dni. Rože, rože za mamo, za mamo. Angeli na jih ponesu, ponesu. Mama mi silega sveta, dolžni smo šopek iz srca, da žal nam ne bo. Mama mi si dolžni smo šopek iz srca, da žal nam ne bo. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Poštuje človek vsak,
Spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Gledalke in gledalci, po mnogo letih pa pred televizijskimi zasloni sedele gledate ansambel Žibert. Domžalska okolica ali Slovenija v malem, a ne Špela? Seveda. Ja? Ati ti je prepustil glavno besedo, to sem jaz določil, pa mislim, da je kar prav, ker vedno gledamo lepši del ansambla. Ansambel Žibert je mogel tako dolgo čakati na lepši del ansambla, da si ti zrasla. Veš, kakšna čast je to? Ja, velika, ja. Kako se je doma dogajala glasba? Očeta si pravzaprav doživljala kot človeka, ki ga nikoli ni doma, takrat, ki ga rabiš v nedelo, ki je treba iti na izlet. Ja, to je res, ja. Cel življenje v bistvu sem odraščala z glasbo, a ne? Pol pa je enkrat prišlo tak splet okoliščin, da sem tudi jaz en del tega. Odlično. Kaj vse si mu ukradla poleg učk? To pa ne, a ja, vem, ja. Igram harmonko, recimo, isto kot on. To je pa tudi to, ne vem, po mojem. Rada si pri glavni besedi, tako kot on. Ja, to je tudi res, ja. Zdaj cele dneve vandraš, tako kot on. Tudi, ja. A bližno, ne moreš verjeti. Jabolko ne pade daleč od češnjega grma, ne? Ja. Neverjetno, prav. Zadnje čase nastajajo skladbe, ki jih tudi ti prepevaš. Ja, to je tudi res. Kdo jih piše? Čisto odvisa, ne, ne imamo od Ivana Sivca, pol imamo od Bernarda Miklavca. Same sosede? Ja. Odlično, prav, ni deleč za probo iti, pa za vajo, pa za pomenkvat se, a je v redu, a ni v redu. Tudi kakšne priredbe, oziroma kakšne iz prejšnjega repertoarja, ne, sej ansambel je imel svoje skladbe že tudi prej. Ja, v bistvu jih pol na špilih, a ne, igramo vse. Niste jih pa na novo preoblekli? Ne, to pa še ne, mogoče pa kdaj. Kdo bi vedel, prav, Špela, daj na hitro, ko se že glavna pri besedi, ostali se trudijo z inštrumenti, predstavi ekipo, pa ki vas najdemo, ki vas lahko vidimo, proslušamo, kje so kakšne številke, kamor vas lahko pokličemo napisane? Ok, pa začnimo najprej s predstavitvijo. Bom kar tlele začela na moji desni, to je Matej, ki igra kitaro, poje, pa tudi zabava, največ kraton ljudi, tako animacije, pa to ima tudi on velik račes. Pol imamo Johnnyja, tako ga mi kličemo, drugače Janes, a ne? On igra bas, kontrabas, tudi pojekej. Pol imamo našega šefa, Staneta, on igra klaviature, potem harmoniko, tudi poje, pol sem pa jaz, a ne? Jaz sem pa špela, brkat ne, sam pojem, no? In zabavaš, predvsem moške, tudi če nič ne počneš. Ja, to je tudi res. Prav, Stane, koliko let že Žibert? Ja, Žibert je že več kot 35 let. No. Jaz že v samo mladosti igram. Prvo moj nastop javni je bil pri 18 letih, to se prav krepko če 40 let. Ne. Takrat še ni bil ansambel Žibert, ampak kot ansambel Žibert pa več kot 35 let. Ampak ansambel se je vmes spreminjal tudi po številu članov, tudi v duetu si nastopal. Ja, imeli smo tudi duet en čas z dvem kolegam, no. Drugač pa večina v trio, tudi nekaj pevk smo imeli, tako da skoraj smo nekaj delamo. No. Vesel zdaj, da je lahko takole napol družinsko? No, zdaj se pa, reko, sonce po svetu v polno, tako da Špela glavni vokal in smo presrečni za to. Priznaj, da si zdaj najbolj ponosen fotor na celom svetu. Ja, to je res. Odlično, prav. Stane, jaz predlagam, da zaigrate Špelca. Dobro, ti izgledaš. Gasilci, če bi videli to, kar jest, bi jim vse veselice, kar jih imate po Domžalskem in okoliškem konc, pa širje okoli po Sloveniji zaupali. Špela vas bo vrtela. To je pa nov slogan. Špela vas bo zavrtela. Stane hiter musko nared, pa gremo in besedil. In seveda z muziko tudi zdaj naprej. Oglasi. Dobrota je izbira. Izberemo, da smo v harmoniji z naravo in v stiku z družino, da smo iskreni in da se spoštujemo, da cenimo preproste trenutke, tudi ko življenje ni enostavno. Zaradi dobrote ustvarjamo izdelke, ki vam vedno znova prinašajo užitek. Loaker, košček dobrote. Kdor se zadnji drsa, nadrsa.
Vulkanizerstvo Groš napoveduje hladne dni in vroče popuste za skrbne voznike, ki bodo pravočasno ukrepali in menjali pneumatike. Pokličite zdaj, posledic ni. 041-955-137. Posledice bodo 01-561-2933. Groš. Spoštovane poslušalke in poslušalci, vabljeni na tradicionalni 25. spomladanski kmetijsko-obrtni sajem v Komendo od 3. do 5. aprila. 65 let konjeniškega kluba Komenda in 25 let sejmov v Komendi. Veliko praznovanje in sejem, kot ga še ni bilo. Obiščite nas v Komendi 3. do 5. aprila. Brezplačno parkiranje, organiziran prevoz na sejemski prostor, bogat sejemski in obsejemski program. Komenda vabi. Pokliči me, da spravite uspeh. Želite kvalitetno glasbo in izkušenega povezovalca programa za vaše praznovanje, zabavo ali veselico? Z veseljem si vzamem čas in vam pripravim nepozabno zgodbo v glasbi in besedi, ob kateri bodo uživali tudi vaši povabljeni. Pokličite 041-629988. 041-629988. Gašperlin, vaš prijatelj in partner za rože in vrt, iz Suhadol pri Komendi, ob glavni cesti Mengeš Brnik in v novi poslovalnici Ljubljana Dolgi most, ob cesti Vič Brezovica. Z največjim možnim obsegom za vse ljubitelje vrta in cvetja, kotičkom za aranžiranje in darilnim programom, okrasni lonci, orodje, semena, sadike, cvetje in zelenje. Gašperlin, vaš prijatelj in partner za rože in vrt, iz Suhadol pri Komendi, ob glavni cesti Mengeš Brnik, odslej tudi v Ljubljani na Dolgem mostu ob cesti Vič Brezovica. Več na vrtnicenter.si. Marko iz mesarije Selak v Vodicah pravi, ni težko biti najboljši žar mojster, če imaš dobro robo. Marko vam pripravi vse za žar, druge mesne dobrote, meso iz lastnega odkupa, domače hrenovke, salame, klobase, zabelo, mast, mleto meso in mase ter vse, kar potrebujete. Pokliči 041-637-488.
spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Srca zmiraj nasmejan. Za dobrega soseda mam veselga belokranca, sončne strani se gorjancov kmu smeji. Ponudim rad pogačo našo muko, pride v goste, da bi lačen bil kot doma ne vse dni. Naše bele krajne nič ne manjka nam, še vina ne klobas, v okroglih napred tek štrli. Ob vine in pečenke zapopevamo se, vi se starem rade mi. Za prazen cvečka te puva ven k nam, de vidu boš, kako se poje pliše, kadar rata kape zvrhan kvoš. Je lepše bile krajne naše, pridrajše k nam. Na Jurje vajni ovce cimško videt, kak je tam. Se hecaš? Nič ne hecam se, lepo je res per nas. Thank you.
se duše z dveh strani Gorjancov druži, pesem le vesela, zraven vina polne vinske hran. Zapela pesem bisernica, ano lepo je domačo, da vesel je naš vsaki dan. V naše bele krajne rade se popevamo, a dej pr nas pa radi, ena sma zapel. Ja, kaj če ste zapel? Neč kaj če sma zapel, poletar cvečka sma še spel. Ni važno, če si belo krajnce pa dolincam, da ta pravi si slovenc. Spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Dragi gledalke in gledalci, tole so še vedno vasovalci. Kako lepo se rima, ne Vili? Ja, vasovalci in vasujemo po celi Sloveniji in okoli. In vandrate, a ne? Ampak ja, v redu, vi vasujete. Mi vasujemo, vandramo, jako se vozimo, ampak drugače pa, ko gremo k puncam, vasujemo. A res, a kaj? Pa se ti nič ne pozna, da bi ti kakšna vrgla kako glaževino dol na glavo? Veš kaj, toliko sem že na svetu, da se mi nič ne pozna. Vsega hudega navajen. Ja, normalno, normalno. Odlično. Si videl ob Zbiljskem jezeru, prišli ste še pred dnevi, ste že bili kdaj tukaj? Jaz sem bil, fanti moji pravijo, da niso, jaz sem bil pred leti eni parkrat tukaj. No vidiš, povej jim, da tukaj, kdor ima punco, rad jo prepelje sem. Jo pelje na čoven, potem pa, če je pridna, jo prepelje tudi nazaj, drugač pa kar skipa. Je pa prevrne noter. Glej, sej, če je riba, zna plavati. Ja, to zdaj ni važno, ali zna plavati ali ne. To je test za naprej, ne? Da bo pridna, mislim, preventiva mora biti. Mislim, prej so ene punce rekle, a pa kar v vodo zvrne se. Ko ne, punca, narobi si razumela, pridna moraš biti, ne? Ja. Pa ti ni nič skrbeti. Sej ne utapljamo punc, prevrniti jih je pa treba. Ja, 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 tako. Ekipa se nič ne spreminja, vidi vse to po starem šiba naprej, kar je dobro, ni slabo. Nastajajo nove viže? Normalno, nastajajo nove viže, igramo stare viže, preigravamo vse, kar se da, ampak nastajajo, imamo tudi našega Joškota, ki je tudi zdaj ustvaril eno čist novo vižico, ampak da nas je ne bomo slišali, ker jo moramo še narediti. Prav, v redu. Ne, niste leni, ne, ampak lej, lahko bi se prej zmislil, ne? Ja. Lahko bi naredil ti eno leto prej, bi bila zdaj že narejena. Veš, to ti si kriv, ne, ostali, ne, da me čekajo. Prav. Veli, kaj novega v Beli krajini? V Beli krajini je vse novo, snega ni, prvo leto, noč nimamo snega in podpišem za celo življenje za tako vreme, ko ga imamo v Beli krajini. Ja, Ti bi si še morje gor spumpal, če bi mogel. Če bi se dalo, ma sej tak in tak pravijo, da ledeniki se topijo, pa bo samo prišlo. Ja, bo ko pa skozi večja. Ja, normalno. Dobro. Jaz predlagam, da nam kako lepo zaigrate, zapojete za naše zveste gledalke in gledalce, pa seveda, da bodo zapeli z vami, ker pol viž vaših najmanj že znajo na pamet. 80%. Naprav, amen, kakor si rekel, pa naj bo. In seveda, vasovalci, samo za vas. Spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Spomini so zakladi, kjer shranjen vsak je čas. Na smeh očeta mame, mladosti lepo. Sme očita mame, mladosti lep obraz. Bon večer možje v gostilni zdaj modrujejo, kakšni zdaj so čudni časi, se hudujejo. Petja fantov vrisk na vasi ni več slišati, trkanje na okno ljubcev sem se smišno zdi. Pod večer možji v gostilni zdaj modrujejo,
kakšni zdaj so čudni časi, se hudujejo. Ki so tisti lepi časi, kam je šla mladost, se kot veter kar zgubi, se tja v spominov gost. Ki so tisti lepi časi, kam je šla mladost, se kot veter kar zgubi, se tja v spominov gost. Spomini so zaklati, kjer sranje vsak je čas. Ljubizni šige pismi, vsa bolj v strah in raz. Spomini so zaklati, ki hrani jih srci. Bolj zlatni so kot zlati, bolj čisti kot solzi. Bolj zlatni so kot zlati, bolj čisti kot solzi. Spomini so zakladi, ki hrani jih srci. Iz oddaje Gostilna Pri Francetu vam kličemo na svidenje do prihodnič.